4. marec je 63. dan leta v gregorijanskem koledarju. Ostajata še 302 dneva do silvestrskega poljuba. Na današnji dan se je leta 1844 rodil Josip Jurčič, slovenski pisatelj in časnikar. Jurčič je avtor prvega slovenskega romana z naslovom Deseti brat in prve tragedije z naslovom Tugomer. Rad je opisoval posebneže in nevsakdanje dogodke. Sama vam v branje priporočam kratko zgodbo Bela ruta, bel denar. 4. marca leta 1678 se je rodil italijanski skladatelj in violinist Antonio Vivaldi. Seveda poznate njegove 4 letne čase, ki veljajo za eno najbolj poslušanih glasbenih del po zgodovini človeštva. Na današnji dan leta 1879 se je rodil tudi slovenski pesnik Josip Murm Aleksandrov, ki je umrl star komaj 22 let. Za časa svojega življenja je bil neznan, danes pa velja za enega največjih slovenskih pesnikov. Tako, pazite nase, da ne umrete mladi, ker boste veliko zamudili, mogoče celo lastno slavo. Ker če umrete neznani, je še vedno upanje, da boste čez 100 let zelo slavni. Sicer ne boste imeli od tega popolnoma nič, če vam pa upanje na slavo ogreje srce, pa že to nekaj velja.